planu izgradnje urgentnega centra gospod minister Dobrodošel pred nama. Prav lepo pozdrav tudi z moje strani. Danes je vesel dogodek za Ptuj, danes je vesel dogodek za splošno bolnišnico Ptuj. Z današnjim sklepom vlade je potrjena finančna konstrukcija, torej dejansko lahko začnemo graditi. Predvideni terminski plan je pa naslednji. Predvidevamo, da bomo do konca meseca novembra objavili javni razpis za začetek razpisa za izbor izvajalcev. Nekako računamo, da bomo do konca februarja naslednjega leta izbrali izvajalce po gradbeni del in objekt bi moral stati tukaj leta 2023 februarja. Torej, veliko dela nas čaka, ni enostavno, objekt je zahteven, vendar sem prepričan, da bomo skupaj z splošno bolnišnico Ptuj in s ministrstvom za zdravje uspeli ta rok doseči in verjamem, da bomo takrat v takem velikem številu prerezali trak in končno dobili urgentni center na Ptuju. Najlepša hvala.